Hvala lepa. Najprej se najlepše zahvaljujem za povabilo in pa organizatorjem in pa mi je v čast, da lahko predstavim nekaj tudi svojega dela. Bom kar delila zaslon. Takole. Torej, naslov mojega predavanja je izredno širok. Vpliv globalnih okoljskih sprememb na biodiverziteto. Kot je moja predhodnica, profesor doktor Kajfež Bogataj, uvodoma predstavila, globalne okoljske spremembe niso samo temperatura, podnebje. Tukaj imamo seveda cel spekter okoljskih sprememb, ki vplivajo tudi na biodiverziteto. Seveda biodiverziteta sama je pa tudi zelo izjemno širok pojem. Tudi v okviru Life Natura Vive projekta, ki ga imamo na NIB-u, se s tem, samo s tem ukvarjamo, da bomo v čim širši javnosti predstavili, kaj biodiverziteta je. Biodiverziteta smo pa seveda tudi mi. Zdaj, ko sem jaz razmišljala, kako bi v teh 15 minutah lahko predstavila neke vplive in pa kako se raziskovalci spopadamo s tem vprašanjem vplivov okoljskih sprememb na biodiverziteto, sem prišla do tega spoznanja, da v tako kratkem času ne bom mogla govoriti o ničemer drugem kot o tistem, o čemer največ v bistvu vem, s čimer se je tudi sama raziskovalo ukvarjam. To so pač kuščarice. Tako da skozi en tak zelo, bomo rekli, mogoče ozek primer, ker bom predstavila en delček mojega dela, želim tudi na koncu predavanja, boste spoznali, želim prenesti tudi neko širše sporočilo, kako se moramo lotevati raziskav vplivov okoljskih sprememb na biodiverziteto, če jih hočemo res temeljito razumeti. Tako da tudi naslednja stvar je ta, da se moramo omejiti pri samih vplivih. Kot vemo, vplivi so raznoliki. Jaz se bom pa omenila tukaj na vpliv recimo samo enega dejavnika, tako da tudi to bo takšno sporočilo, ali je to sploh tisto, kar nam bo dalo odgovore, ali je en dejavnik premalo. Ampak jaz bom, kot sem rekla v svojem primeru, šla na to, da se bomo malo osredotočili na kuščarice in pa na en dejavnik, in sicer na temperaturo in vplive globalnega segrevanja. Odgovarjamo torej na vprašanje, kako se bodo organizmi odzivali na okoljske spremembe. Ne bodo se kar vdali v sodo, nikoli se niso. Odzivi organizmov so raznoliki. Lahko rečemo, odzivi organizmov so lahko vedenski. Recimo kot primer, v nekem območju ne bo trava več ozelenela, ker ni bilo letos padavin, se bodo lahko zebre premaknile, vedensko se bodo odzvale. Potem imamo lastnosti telesa, morfologijo. Z morfologijo so se tekom generacij vrste na določeno okolje izjemno dobro prilagodile in spremembe bodo terjale tudi morfološke spremembe v bodočnosti kot odziv. Zdaj, znotraj našega telesa so raznoliki procesi, zelo velika pletora fizioloških odzivov in te fiziološki odzivi so tudi tisti, na katere moramo biti pozorni, ko spremljamo, kako se bodo organizmi odzivali. Recimo v zelo vročem okolju ima ta puščavska lisica velika ušesa, ki so dobro prekrvavljene in ta prekrvavitev, to je ta fiziološki proces, ki jo omogoča pod visokimi temperaturami, da preživi. Potem pa je tukaj še ekološki odziv. Tukaj govorimo v tem smislu ekologija v vedi biologije, pomeni odnosi med vrstami. In sicer recimo, da se bo zaradi globalnega segrevanja neka toploljubna vrsta bolj razširila in bo v tekmovanju z drugo vrsto, ki pa ni, ne bo prilagojena na globalno segrevanje, jo bo lahko dominantnejša tekmovalna vrsta izpodrinila. In to je ta ekološki odziv, ki ga moramo tudi upoštevati. Seveda pa se vrste odzivajo lahko znotraj svoje generacije, predvsem vedenski odzivi so tisti in pa tudi fiziološki, ekološki, ki jih spremljamo, ko se bo nek organizem v isti generaciji poskušal odzivati na spremembe, medtem ko se bojo pa te odzivi tudi dedovali in to se pa dogaja v procesu naravne selekcije in te odzivi so nekoliko počasnejši, saj se mora neka lastnost zakodirati v DNA in se tudi dedovati skozi generacije. Zdaj pa gremo k temu mojemu primeru.
Torej, imamo neko vrsto kuščarice. In za primer sem si izbrala to, da vam pokažem, kakšna je temperatura na nekem območju in kje je ta vrsta razširjena. In če pogledate zgornjo območje, vidite, da so razne temperature, recimo poprečna letna temperatura tega območja, so toplejše, so rdeče, hladnejše, so modre. In vrsta spodaj, na spodnjem grafu, pa vidimo zeleno označeno območje, kjer se ta vrsta kuščarice pojavlja. In to je na nekem območju teh temnomodrih temperatur, torej dosti hladnih, poprečnih letnih temperatur. In seveda vsi ti naši znanstveniki, ki se ukvarjajo z projekcijami, kako se bodo temperature v okolju spreminjale, nam zagotovijo takšne uporabne podatke, kjer lahko vidimo, kako se bo recimo v 100 letih poprečna letna temperatura na tem območju spremenila pod scenarijem recimo segrevanja za toliko in toliko stopinj. In vidimo seveda, da se bo ta temnomodra, torej to območje, ki ga ta kuščarica zdaj seseda, spremenilo, se bo pomaknilo verjetno višje lege in pa se bo skrčilo. Tako da zdaj mi enostavno bi lahko sklepali, da se bo kuščarica, ker na njo temperatura vpliva, ker očitno zbira te temperature, se bo premaknila. Sklepamo, da je mobilna. Zdaj na hitro in v tem mojem primeru, v teh 15 minutah, vam bom poskušala pokazati, kaj vse mi o tej vrsti vemo in zakaj je takšen enostaven odgovor preveč enostaven. Zakaj na takšen način ne moremo sklepati, da bodo vplive temperature, da bodo vplivali na to vrsto, na razširjenost to vrste, na tak način. Prvo kot prvo moramo se vprašati, je res samo temperatura, ki se bo v 100 letih spremenila? Verjetno se bojo tudi drugi dejavniki. Ali se ta vrsta res lahko premakne? Ne? Zdaj, če imamo nekega ptiča, ki leti in je zelo mobilen, kuščarice so majhne, so na majhnem mestu, njihova mobilnost je nekoliko otežena. Ali se lahko, kako morfološko spremeni, se lahko mogoče fiziologija ali pa vedenje ali pa vse ostalo spremeni, ki bo omogočilo, da tudi če se temperatura zviša, bo ostala na istem mestu. Torej, vse to moramo spoznati o tej vrsti, da se lahko približamo temu odgovoru. In v našem primeru pri kuščaricah, kuščarice niso so hladnokrvne, niso toplokrvne, tako kot mi, in potrebujejo raznolike temperature v okolju, s katerimi potem izvajajo tako imenovano vedensko termoregulacijo. One se premikajo med hladnimi in toplimi območji in na tak način vzdržujejo svojo optimalno temperaturo. In ko v laboratoriju mi preučujemo to njihovo vedensko termoregulacijo, postavimo v tak dolg terarij, v katerem imamo na eni strani topel del in na drugi strani hladen del. In mi lahko potem znotraj takšnih razmer tudi simuliramo razno segrevanje. In seveda potem dobimo podatke o tem, ali bodo še vedno sposobne v teh, recimo, toplejšem gradientu tudi uspešno termoregulirati. Kar smo ugotovili je, da temperatura na kuščarice ne bo imela neposrednega vpliva. Neposreden vpliv bi pomenil, da če zvišamo za eno stopinjo, ne bodo mogle termoregulirati svojo optimalno telesno temperaturo, vendar tega nismo opazili. Smo pa opazili, da je izjemno pomembno, da imajo strukturiran habitat, da imajo torej še vedno hladna in topla območja. In če tudi se bodo ta topla območja nekoliko segrela, ne pomeni nujno, da bo to za to vrsto problem. Potem pri tej vrsti smo izmerili razno razne morfološke telesne značilnosti in ugotovili, da Horvatova kuščarica ima izredno stoščeno glavo. Prav tako ima dolge prste, dolge kremplje. Kaj to pomeni? To je izredno dobra morfološka prilagoditev na skalnate habitate. V skalnatih habitatih, kjer so zelo majhne špranje, se ta kuščarica lahko skrije in po njih tudi navpično pleza. In torej, če bi mi sklepali, da se bo vrsta premaknila na neko novo območje, moramo raziskati, ali je na tem novem območju tudi enak habitat. Saj ta vrsta je izjemno prilagojena samo na skale. Torej, če na nekem drugem območju obstaja gost ali pa travnik, njena sama morfologija na tisto okolje ni fine-tunana, ni tista, katera ji bo omogočila preživetje. Šli smo še dalje, šli smo celo do nivoja presnove na nivoju encimov. Torej, zanimalo nas je, vse veste, ne, tudi mi pravimo
oh, tale ima pa visok metabolizem, ta ima pa nizek, ta ima pa hitrega, ta bo lahko več pojedel, ta bo manj pojedel. Ne? In res je, ne? Na samem nivoju presnove naših telesnih, v telesu metabolizma imamo lahko razlike tudi na tem nivoju encimov, encimatskem. In vrsta, kot je Horvatova koščarica, ki živi v relativno visokih legah in hladnih območjih, smo ugotovili, da ima visok metabolni potencial, torej lahko hitro metabolizira, saj ima zelo kratko obdobje aktivnosti od pomladi do jeseni in mora v tem obdobju biti, se razmnoževati, rasti in vse. In lahko bi višanje temperatur, mogoče bolj ekstremno višanje temperatur, pa imelo pri tem negativno selekcijo, zaradi tega, ker visok metabolizem pod višjimi temperaturami bi pa lahko bil preveč energetsko zahteven. In pa gremo še na to zadnji del odzivov, torej ekološki odzivi. Tukaj pa pri kuščarici, pri Horvatovi kuščarici vemo, da jo lahko izpodriva dominantnejša tekmovalna vrsta. Na tej sliki lahko vidite pozidno kuščarico, ki je izredno podobna. In jo, spoznali smo, da je segrevanje ne bo toliko prizadelo, kvečjemu ji bo samo še pomagalo, da se bo premikala v višje lege, v katerih je doma Horvatova koščarica. In ker je dominantnejši kompetitor, nekoliko bolj velika je, malo bolj robustna, jo bo lahko še dodatno zaradi globalnega segrevanja in širjenja te dominantne vrste še bolj izpodrivala. Potem prehrana je pa podobno, kot smo govorili o morfologiji. Potrebno je vedeti, da če se bo vrsta morala umikati, ali se bo potem premikala z njo tudi njena prehrana. Torej, vsi ti nevretenčarji, vse žuželke, s katerimi se premika, morajo biti tudi na tem novem območju prisotni, da bo lahko tam se prehranjevala. Prav tako morajo biti prisotna skrivališča, da se bo lahko na enak način, kot je prilagojena skrila pred plenilci. In pa tudi paraziti se lahko, recimo te kuščarice imajo krvne parazite, se lahko namnožijo, če se zaradi poslabšanega imunskega sistema, ki so lahko posledica nekih vplivov stresnih iz okolja, kot je lahko tudi višja temperatura, potem še dodatno namnožijo. In tukaj gre za te posredne vplive preko medvrstnih interakcij, ki se tudi bodo lahko zgodile. Tako da, če se vrnemo nazaj na tale moj uvodni primer, nikakor ne moremo, ko raziskujemo vplive okoljskih sprememb na neko vrsto, na organizem, nikakor ne moremo biti preveč enostavni in pa ozkogledi. Moramo biti izjemno širokogledi, moramo se osredotočiti na različne tako odzive in na različne vplive in pa povezovanja med vrstami. Saj to je tisto, kar je biodiverziteta. To niso samo vrste, to so tudi vse povezave med vrstami. Moramo tudi raziskovati po različnih nivojih. Moramo včasih pogledati prav na nivo molekul, tako kot sem vam prej povedala, na nivo presnove. Tukaj gre za biokemijske analize na nivoju molekul, prav tako odmernega Minuta. materiala. Izjemno pomembno. In potem se moramo pomikati po tej spirali in povezovati naše znanje vse do konca, vse do združb, kjer se vrste med sabo povezujejo. Tako za zaključek pa samo še to, zakaj je to pomembno. Seveda, biodiverziteta smo tudi mi. In mislim, da s tem majhnim primerom mogoče se zdi, da je zelo ozko, zelo osredotočeno. Upam pa, da sem vam sporočila, da to je pomembno ravno zato, ker je to en tak delček sestavljanke, večje sestavljanke. In tudi mi, ko raziskujemo, se potem naše raziskave so širše uporabne in upamo vsi skupaj, da bomo še naprej čim več znanja in čim bolj ohranili biodiverziteto na tak način, ko jo boljše poznamo, in pa tudi seveda nas, ker mi smo del biodiverzitete. Hvala za pozornost, pa tudi jaz se veselim kakšne diskusije na koncu.